Ούσνα, τότε το. Άλλο τι! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdrav lani v novem vlogu. Dobro jutro, dober dan, kaj dogaja? Danes vam pa moram neko bolj tako creepy novico povedati. Kaj se je včeraj zgodilo? Samo malo, da si nastavim kamero. Ja, začelo se je včeraj zvečer, sma z Liamom tule plastelin, sma včeraj tule plastelin mučkala, sma se špilala, pa sem začel dobivati tote klice skrite številke. Prvo se še nisem javal, sem bolj dol prekinjal, pa sem bil tak, zako se te ne bi javal, pa da vidimo, kaj je, ne. Pa dejansko tudi človek je imel voice changera. What the fuck, sem dol prekinjal, ampak dejansko zgodba se razvije, zdaj tu. Jaz mislil, da bullshita toti človek. Da je pač glup nekaj, pač si ljuje ali pa fan, ne vem, ne vem, je no, glavno. Zahteva 2000 euro, vej, ki sem doma, mi je poslal lokacijo, shackal mi je Snapchat, vse slike mi je poslal, da fuck, toti človek je res real deal, ali kak bi temo rekel, se ne zabava. Mene je samo strah, da ne bi res kakaj YouTube nam zbrisal ali pa kaj takega. Ampak, če gleda zele toti video, to pomeni, da sem si ga upal nalažiti in da sem ugotovil, kdo je to. Poglejte si zdaj posnetke za nazaj in preglejte cel video, ker je zelo zanimivo. Poglejte si. Alo, da to snemaj, ker me non stop neka številka kliče. Pa še snemaš? To sem začaj bomo posnela, kako se te to dogaja? Ja, snemam ja. Fak, če non stop grozi kujnika. Kaj boš poklical, ali kaj boš? Ne vem, če non stop kliče, čak malo, da ga bomo posnela, kaj bo zdaj rekel? Zdaj sem mu kar delpe kino, da vidimo zdaj. Oh my god. Mogoče kakaj fan se te pač. Ja, ali pa hater. Kliš pod privatno kliče, ne upa, da bi dejansko poklical pod svojo številko. Čakaj malo, kaj bi se jel? Ja, bi se jel, kaj pa te. Ti jel na mesto mene? Možeš pustiti se, halo? Ja. O, prekini smo mu. Zakaj si zaprekinil? Ja, tako je malo, da vidimo. Daj ga malo napumpamo. Ok, da se mu bom pojavl. Čekaj, čekaj, bo tam na glas. Halo? Zdravo, kdo pa si? Ja, povej, kaj bi rad. Verjetno, mislim so, da me ne poznaš, ampak verjetno mi, da ne poznaš, Kristjan. Ja, kako? Mi se nad sobo igramo, verjetno se mi uigra. Ja, same uhe sme. Ne igraj se z mojo, Kristjan. Zdaj se ne aprobujem, z mene samo zanima, kaj bi zdaj ti dejansko rad. Ja, recimo, no, ja. Ja, mene pa si ti se pozvali. Dobro, zdaj pa se bom igrala moj nekrona s Kristjan. Jaz vem več kot tebi, kot pa ti o sebi, kot pa ne bi mi. Zdaj ti tvoj korel, vse, vse, absolutno vse o tebi. Ja. Ja, mi lila, ja, ja. Šš, nijam stric kliče. Dobro, da se mi gleda, pa te bo igral. Seveda, povej. Ja. Poslušam, poslušam. No, Kristjan, od tebe zahtevam 2000 evrov. Ti si tako fukjen malo. Kaj bete ti 2 jurje od mene? Pozabi. Pa smo drgino. What the fuck? Ovo je sem zacela, mislim. Deno, kak je ma. Dejansko. Samo malo pa me stiskalo še, ko si voice changer. Ja, verjamem, ja. Dol bi tebi to. Ne. Misliš, da še poklical, kaj? Ne vem, po moje. Boli mene, kurac, lej. To nekaj, nekaj fruček mora biti.
Povej. To tega bom ja, ker tak bunta čez vokno. Kaj je rekel, da ga poznaš, ali pa? Ja. To je nekdo me mora poznat, ali ha. A jaz samo je rekel, da pozna me, pa me ne pozna. Pa to se nekdo zajebava, po moje, da. Se veš, ko, mislim, ne vem. Samo videli. To je po moje, tak to za ne upa več. Po moje. Po moje ne več upa gnjavi. Ne vem. Ok, nas. Mail sem dobo. Kaj the fuck? Kaj? Kaj se je zgodilo? Mail ma pa skriti Joža 445. Alo, tote so slike z mojega Snapchata. Kaj? To je mali dokaz, da imam vse informacije o tebi, počakaj. No to ti nisi nikamor objavila, veš? Ja, če ti pravim, da to se z mojega Snapchata. To slike niso nikjer. O moj bog. Ne, to kaj pa zdaj, čakaj malo. Kaj ti je pa napisal? Kaj ti je napisal? Pizda, nijem biti njega telefonske, da bi ga znala za poslico. Ja, če te je tako tak skrite, klica vsega ne bi mogel. Čakaj. Še en mail sem dobil. Res? Še en mail sem dobil. Kako je mail? Čakaj. Neki link je. Bilo zelo zapitele. Strici, ja ti je nekaj poslal, čekaj. Čakaj, malo, da se fokusiram. Hm, imaš? Ko, te je to neki? Čakaj, Earth, Google Earth. Maps. Čakaj, malo. Koj? Alo, to je naša hiša. OMG. What the fuck, alo. Samo to pa je kaki hacker, to pa nikar tak za hit. Kuma. Kaj bi policiji prijavil, ali kaj bi to naredil? Ne vem, ker zdaj je to tak lahko, da te kdo pozna, pa te zajebavlja, veš. Dokler ni nobenih takih... Kaj bi se stisnelo v pikolino. Ja, kaj misliš, da... Kaj če se reske lahko naredi? Ja, kaj bi se pa naredilo? Ja, ne vem, če ima moj naslov, pa ve, ki živimo. Zahteva 2 jurja, kaj če lahko res kaj zbriše, kaki YouTube ali pa kaj? Če slike hacknam iz Snapchata dol. Ne vem, kaj bi naredila. Če bi ga prijavila ali kaj bi naredila. Ne, probaj se nekaj, probaj ga. Jaz sem se to zignoriral, pa bomo videli, kaj bo. Oma. Ja, jaz ne bi zignorirala, če... Pikolino, če ve, ki smo... Kaj pa ne naredimo, odpišem, kaj bomo naodpišem? Ja, ne vem, probaj ga, kaj bi on zdaj rad sploh? Ignar, ali kaj? Ja, 2 jurja je rekel, da bi se igre sešpila z mnoj, pa 2 jurja rabi. Ne vem. Zdaj pa dejansko ne vem, kaj bi naredilo. Lahko se nekdo zajebava, pa lahko je nekdo, ko te pozna. Sam tudi slik nima noben, ne? Ja, ne, če ti pravim, zato jaz sem iz mojega Snapchata sedul. Spet me kliče. Ja? Čekaj, da na vas. Ja? No, Kristijan, upad pa si se sam pripričal o to. Imao vse informacije o tem. Ja, kak si ti to dobil? Moram pa si ne osvobodil, Kristijan, glavno je, da je malo to. Ja, in zdaj, kaj? 2000 evrov bi ti rabil, ali kaj? In če ne, prinesem? Če ne prinesem, smo se bomo dalje igravali in igravali. Mogu pa tudi te spletne informacije, jih ne objavljaš na splet pod pokrivcem jav. Ja se ne popet nekaj na konci. Ja. Torej, ti mi boš poslal lokacijo in se dobimo na tisti lokaciji jutre. Jutre, povrednih na tisti lokaciji, kaj bom poslal v nagre. Jutre je na lokaciji, ko se... Bredi, dobro. Še je za. Sem ne razumel. Ok, dobro. Še je na lep večer, če dobro. Adio. Alo, rekel je, da dejansko ima lokacijo vse... Ja, sem čula, da ima pač to kanadama, ja. Alo, on nama lahko YouTube zbrišla. Vse lahko naredi, ja. Kaj pa, če bi se res dobila z njim, pa da vima. Kaj je, pa to je, pa kaj? Ja, bom ma naredila, da ima šla. Jutri ob enih je rekel tako, da mi pošla lokacijo, bom ma šla.
Pa bomo posnela. Pa bomo pa rajt, če slučajno bo kaj do časa prišlo, kar policijo pokličemo. Vre? Ja, vre. Ali pa če kaj briše. Ne bo, zdaj po moje ne bo, zato ker je rekel, da bi jo pač se zobita, tako da zdaj si to, če bi pa rekel zdaj, da si nauta dobila po moje, pa bi znal kaj narediti, ja, tako da boljši, da se pač, ne? Tako zaenkrat dobro, te pa... Te pa bomo videli. Lahko se neha snimati. Evo, lej, zdaj sem dobil še en mail. Matrikuli roka me pajtla. Europark. Europark. Parking, garaž. Aha, torej, v Europarku. On je rad dejansko v Europarki sedel. Europark je vri lokacija, zaradi, ker če se kaj naredi, ne, lahko... Ja, veliko ljudi je, načeloma samo zdaj korona, ne. Ni glih veliko ljudi tam. Pa še, če te neki gor bolj na vrh, veš kaj mislim? Uh-huh. Gor na vrhu ni nobenega. Pravno sem zmeniti spore, pač... tam, ko je največ ljudi. Pa bomo videli. Kako moraš to napisal? Spodaj pri vhodu ali nekaj? Spodaj v garaži zelena enota. Vse je zelena enota, ne? Tista, ko je spodaj čisto. Ko te jaz vem. Se nikoli nam jemljam. Ok, je. Okay. Jutri obeni. Zdaj ste si pogledali tote posnetke dočeraj za nazaj. Kaj se vam nazdi to dejansko hudo izseljevanje, oziroma to je dejansko kaznivo dejanje. Mene ful zanima, kdo je toti človek, zato se bomo danes odpeljali tja, oziroma otroka na uma peljala tja, otroka bomo pustila doma pri babici pa dedeku. Midva bomo se pa odpeljala tja, snemala bomo vse, bo posneto, pa rajt bomo, da bomo poklicala policijo in ja, da vidimo, kaj se bo zgodilo. Zdaj človek dejansko misli, da bo dvojurja v vresti, pa še žefo boš pobira, boš vijel. Mija smo zale glihka prispela v Maribor, bomo se tam skrila notri v garažo, pa ga bomo probala uloviti na kamero, pa bomo videli. Zdaj sicer še nismo zmenili ki pa kak, ko pridemo tja, napišem mail, pa da vidimo, kaj se je zgodilo. Kuj roke se mi pa izlejo. Pa da vidimo. Tecet ma še pa šla malo vmes na Mekiča, kot čakamo, ker smo malo prehitra. Samo fajn najedla. Da bomo boljše, ker imela pa one. Prej, ko na Uni dobi pa Evropa. Evo, mi smo zdaj v garažo se sparkirala. Verjetno se bomo zmenili tam čist zadi, ko je dostava. Skrita oseba, jaz sem tu. Oh, kar pod titlom je napisal. Čaki. Sem ti nastavil... Kaj je tu? Dostava 12. Pri kanta. Pri smetnjaku dostava 12. Oh my god, jaz se takle zale pajtlam. Ok. Zdaj pa samo počakam. Ko so tiste smet kante, poti, točno tam na sredini. Tam verjetno bomo nastavila. Pa da ga bomo lahko posnela, ne? Evo, zdaj smo tule pri smet kantah, bomo nastavila nekaj tule v vogal, ne? Vrečko, kao ne, dva jurja notri. Tamle zadje vidite avto, tule na vogal bomo nastavili. Ja, zdaj pa gremo se skriti. Pa, posnet pa da vidimo. Upamo, da bomo nagli. Zdaj samo čakamo, kaj prije. Čakaj, tudi gre kaj. Gremo taj, gremo. Možno, tudi. Alo, ti! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over,